samo letos so v dobski zapor sprejeli 165 novih zapornikov, kar je več kot v primerljivem obdobju v preteklih letih. Od tega jih je velika večina prišla iz pripora, 41 pa jih je prišlo samih, med njimi tudi Kordež, ki je bil zaradi zlorabe položaja obsojen na 6 let in 5 mesecev zapora. Na Dobu se je zglasil v petek okrog 1 ure zjutraj. Običajno sodišče določi uro, do katere se morajo javiti, ni pa nojno. Torej na dan, torej vseh 24 ur na datum, ki je določen v pozivu. Ko obsojenec pride na prestajanje kazni, ga najprej identificirajo, pregledajo in nato pospremijo na sprejemni oddelek. Tukaj se potem še podrobneje pregleda njegova prtljaga, odvzame se mu tisto, česar v tem trenutku še ne more posedovati in se začasno skladišči. Pregleda se tudi njega in potem se ga namesti v sobo za novo sprejete obsojence. Sprejemno obdobje traja do 30 dni, v tem času pa sprejmejo odločitev o njegovi nadaljni namestitvi in statusu. Včasih čakamo na kakšne podatke iz sodišč, včasih iz centra za socialno delo, včasih preverjamo zdravstveno stanje in tako naprej. Tako da se potem, ko so vsi ti podatki zbrani, se potem sprejme odločitev. Odločitev, na kateri oddelek bodo dodelili posameznega zapornika, sloni predvsem na presoji v zavodu. Torej, da ne bo odšel na beg oziroma se odstranil, da ne bo storil kakšne hujše kršitve hišnega reda in podobno, in torej, da se bo držal pravil, ki veljajo v tem režimu. Na sprejemnem oddelku je prostora za okrog 50 obsojencev. Tam pa so poleg novo sprejetih tudi obsojenci, ki morajo biti iz različnih razlogov posebej varovanem režimu. Danes je sicer na Dobu zaprtih 595 oseb, kar je 80 več od razpoložljivih kapacitet. Poprečna kazen znaša 7 let in pol zapora, 11 zaprtih oseb pa tam prestaja 30-letno zaporno kazen.